Mi smo po večini v preteklosti bolj govorili o biorazgradljivih plastikah. Obstaja pa še drug del bioplastike, to so pa plastike iz obnovljivih virov. Temu sem si pravzaprav dovolil dati neko novo ime po pogovoru z raznimi kolegi, ne, pa bi mogoče s tem začel. Ne. Torej, vedno v večini angleški literaturi ne, opažamo razne izraze, ki se jih uporablja, tako imamo biodegradable plastics, kar slovensko običajno rečemo biorazgradljiva plastika, compostable plastics, čemur jaz vedno bolj govorim kompostirna plastika, in biobased plastics, zato pravzaprav nimamo nekega uveljavljenega izraza, ampak se mi zdi, da najbližje temu bi bila bioosnovana plastika. Sicer imamo na razpolago opisni način tega izraza, plastika narejena iz obnovljivih virov, vendar postane zelo opisan in zelo nekak neroden, bi rekel. Tako da bioosnovana plastika, bomo videli, če bo kakšen boljši izraz se pojavil, sicer bi rekel, da jaz bom tega uporabljal, no? Torej tudi vnaprej. Ko govorimo o bioplastiki, uporabljam razumevanje, ki je najbolj v uporabi v industriji. Tega podpira tudi European Bioplastics, to je neka krovna organizacija evropske industrije, ki se ukvarja z bioplastiko. In razumevanje je, da je to biosnovana plastika ali plastika, ki je hkrati biorazgradljiva in bioosnovana ali pa biorazgradljiva plastika. Zdaj, takšna razdelitev seveda temelji na tem, da ni popolnoma ista zadeva, da rečemo, da je nekaj biorazgradljivo ali bioosnovano. Mi lahko seveda iz fosilnih virov naredimo biorazgradljivo plastiko, lahko pa tudi iz obnovljivih virov naredimo plastiko, ki je trajna in ni biološko razgradljiva. Torej iz tega. Ne? Torej ni popolnoma isto. Zelo pogosto boste opazili tudi izraz biopolimer. Zdaj, z izrazom biopolimer imam osebno malo težave, čeprav se ga pogosto uporablja. Ne? Zato, ker sam polimer pravzaprav ni plastika. Ne? Plastiko jaz smatram kot material, iz katerega naredimo izdelek. Ne? Seveda pa je bistvena sestavina plastike polimer. Tako da ko mi nekdo prinese granulat, ne, običajno ne smatram, da je to biopolimer. Poleg tega pa je seveda vprašanje biopolimera, je to biološki polimer, ker če je biološki polimer, potem je to naravni polimer, tako kot protein recimo ali DNK, ali govorimo tukaj tudi o sintetskih polimerih. In mnogokrat se to uporablja pravzaprav v istem pomenu kot to, kar govorim, da je bioplastika. Pa hkrati se meša noter še popolnoma naravne polimere, ki pa s plastiko nimajo kakšne velike povezave več, kot na primer celuloza, no, čeprav celuloza hitro prije tudi do plastike, to je res. Ampak v tisti nativni obliki. Tako da, samo za začetek, ne, to je moje terminološko izhodišče. Ampak če grem k zgodbi o plastiki, ne, torej, plastika, kot vsi verjetno vemo, je resnično zgodba o uspehu in to najbolj kaže popularnost teh materialov. Tukaj imamo en prikaz, ki nas pripelje do leta 2011, kjer je vse po nekih statistikah bilo proizvedenih in uporabljenih verjetno okoli 280 milijonov ton teh materialov. In tukaj vidite od leta, ne vem kaj je to, 1950, lejte, 1950 pa do 2011, recimo 2010, to je 60 let. V teh 60 letih imamo takšno rast uporabe in proizvodne teh materialov. To je dejansko fenomenalno in to resnično je uspeh, ki ga je težko primerjati s čem drugim. Zanimivo pri tem je, da okoli 75% teh materialov predstavlja samo pet vrst
plastike. Seveda imamo različne variante teh vrst, ampak kljub temu 5 vrst. To pomeni, da se določene vrste proizvaja v izjemno visokih količinah. Seveda vse ostale, ki pa jih tudi poznamo, ki so bolj specialni materiali, pa v toliko manjših količinah. So kljub temu pomembni, uporabni, imajo nekateri celo veliko vrednost, ampak se jih ne proizvaja v takšnih količinah. Tudi uporablja se te materiale v različnih, pravzaprav v vseh sektorjih, vedno bolj, okoli tam med 35-40%, to je na drugi strani, ne, se uporablja, torej največji delež v tem rdečem segmentu za embalažo. Potem pa imamo še modri segment gradbeništvo, tist vijolčasti je ostalo, medtem ko rumeni je avtomobilska industrija in zeleni je elektronska in električna oprema. Torej, plastika podpira vse te druge segmente, torej gradbeništvo, elektronska industrija, avtomobilska industrija, torej ne govorimo samo o plastiki, ampak je ta pomen tudi popolnoma drugačen. Zdaj, ta strašna popularnost je pravzaprav posledica velike uporabnosti. In danes plastiko najdemo v uporabah, ki so zelo široke, omogoča nam zdravje, recimo, ko gremo k zdravniku in potrebujemo nujno, takoj neko oskrbo, takrat se začne odpirati razne paketke, ven se jemlje izdelke, ki so za enkratno uporabo, ki so sterilni, ki so na razpolago in ki preprečujejo infekcije in lahko rešujejo zdravje ali pa tudi življenje v določenih, v mnogih primerih. Ne? Tako da, čeprav imamo pogosto tak ambivalenten občutek do plastike. Po eni strani imamo radi, vsi stalno uporabljamo, ne, ker je tako uporabna, po drugi strani pa skoraj, da ne maramo. In tak neljubi prijatelj nam je. Ne, ampak, ko prijemo k zdravniku, imamo tega prijatelja zelo, zelo radi. Naprej točka je recimo prehrana, naša varna prehrana, ki jo lahko uživamo in tudi ki preprečuje, da bi se velik delež hrane pokvaril, preden pride do uporabnika, ne, to v veliki meri omogoča plastika. Imamo seveda vprašanja tudi glede varnosti, glede učinka embalaže, seveda v tem ni dvoma, ampak kljub temu omogoča pa zelo pozitivne rezultate. V prihodnje bi vsi želeli imeti zeleno energijo in zanimivo je, katerikoli segment neke obnovljive zelene energije začneš gledati, vedno v njej najdeš pridih plastike. Naprimer, sliko imam tukaj vetrnic. Če želi nekdo narediti veliko vetrnico, zmogljivo, moderno, ki nam daje obnovljivo energijo iz vetra, seveda potrebuješ plastične kompozite. Ne? Potrebujemo polimere in kompozite, brez njih takih vetrnic pravzaprav ne moremo pripraviti. In gremo lahko naprej. Varnost, ko se nam odpre varnostni zračni meh v avtomobilu, s česa je narejen, seveda iz plastike, zopet rešuje. Pa ne samo za take resne namene, tudi za veliko zabave, udobja uporabljamo plastiko. Ko greste smučati, ste oblečeni v plastiko, koli vas je pravzaprav vsa oprema plastična, ko greste na morje, pa uživate v čovnu, ko veslate v krog, ko se vozite z jadralno desko, naprimer, ko ste kakršnekoli čovnu, imate takoj plastiko, plavutke, ne vem kaj vse imate, maske, plastika povsod. In tudi, naprimer, jaz sem vedno razmišljam o otrokih, glede na to, da imam majhne otroke, mislim, da bi imeli bistveno manj igrač, če ne bi bilo plastike. Ne? Ampak seveda, ta uporaba, tukaj ni vprašanje, je zelo pozitivna. Ima tudi pozitivne učinke. Ne? Upam, da sem to prikazal. Je pa vprašanje, ne? Kaj je pred tem in kaj je za tem. Torej, kaj je pri nastanku plastike in kaj je potem, ko plastiko nehamo uporabljati in postane odpadek. Tukaj pa je vprašanje. Ne? Zato, ker imamo povsod neko negativno točko vgrajeno. Torej, pri nastanku mi delamo plastiko,
iz neobnovljivih fosilnih verov. In tukaj podaja bioplastika nek odgovor. Če uporabljamo bioosnovano plastiko, se lahko tega vprašanja rešimo. In bomo pogledali naprej, kako in ali to res deluje. In potem druga točka, plastika, tako kot je komisar omenil, čeprav se ne bi resnično omejeval na vprašanje plastičnih odpadkov, je v naravi nerazgradljiv tujek, po večini. Če pozabimo tist mali procent biorazgradljivih plastik, je to material, ki ga narava ne pozna in seveda ne ve z njim kaj početi. Ne, da ima narava recimo neko znanje, ampak ima pa neko sposobnost. Ne? In da bi se material vključil v naravne tokokroge, snovne tokokroge, seveda mora biti integriran, morajo ga recimo mikroorganizmi sprejeti kot hrano in tako naprej. In tukaj zopet bioplastika omogoča ali pa daje nek odgovor in to je biorazgradljiva plastika. Vse skupaj seveda bioosnovana plus biorazgradljiva, kot sem prej rekel, je pa tisto, o čemer sem začel, to je bioplastika. Če pogledamo prvo točko, odpadki. Ne? Pri odpadkih pravzaprav imamo dovolj poti za oskrbo odpadkov. Ne? Lahko govorimo o tem, kaj lahko storimo, da je odpadkov manj. Jaz močno podpiram najcenejši način ravnanja za odpadki in to je, da jih sploh ne ustvarimo. To mislim, da bi morali vsi najprej razmišljati, ki jih močno skrbijo odpadki. Ampak potem tudi, ko odpadek imamo, ga lahko zberemo, recikliramo, lahko, če je biorazgradljiva plastika, tudi kompostiramo seveda, lahko pridobimo nazaj energijo iz odpadkov in nazadnje tudi odložimo. Najmanj zaželjena zadeva. Torej, v tej hierarhiji, ki je tu nakazana, plastika pravzaprav predstavlja nek material, ki ga lahko bolje ali slabše izkoristimo. Ne? Ampak kljub temu v tem sistemu ostaja pod kontrolo, torej ne zahaja direktno v naravo. Problem pa se pojavi seveda, da pri takšnih količinah, prej sem rekel 280 milijonov ton, ne? Ki jih imamo, krožijo po svetu vsako leto na novo in pri silno različnih, da tako rečem, in različno pomankljivih sistemih ravnanja za odpadki, seveda del te plastike zaide v naravo. To nekoč ni bil problem, seveda ni bil problem, ker je bila proizvodna manjša. Vi se verjetno vsi spomnite, ali pa vsaj no, tisti med vami, ki imate daljši spomin, recimo, ali pa daljši staž, da včasih se plastične vrečke je zbiral, pa se jih je zlagal, pa si jo sabo vzel, pa si jih imel zbrane. Se ni metalo smeti kar takoj, tako kot danes. Ne? In seveda, ob takem ravnanju je manj plastike zašlo v naravo. Danes je plastika povsod, je zelo, kako bi rekel, takšen material ali izdelki za enkratno uporabo, ki se jih vrže preč. Ne? In zato pride več plastike v okolje. Tukaj pa nastopi ta problem, ki ga je pravzaprav omenil tudi komisar. Lahko seveda vidimo, da vpliva na živali, morski element je še posebej izpostavljen, zato ker se po morjih in po vodah seveda plastika lahko širi. Ni pa morje edin del. Ne? Mene vedno naprimer skrbi kompost slabe kvalitete. Torej kompost, ki ni narejen iz dobrih vhodnih materialov, torej iz materialov, ki vsebuje vse mogoče nečistoče, med njimi vedno dovolj plastike, in kompost, ki ni po končanju, torej končnem zorenju, dobro očiščen, recimo presejan in tako naprej. V takem kompostu, tamle je slika, čeprav se verjetno ne vidi dobro, ne? Mislim, da je tukaj en tak lep jasen kos plastike, ne? V takem kompostu imaš ti plastične delce. Kam gre zdaj ta kompost? Če gre za prekrivko na odlagališču, morda ni to problematično, če gre pa na kmetijska površina, ne, pa torej mi vnašamo direktno majhne delce plastike na kmetijske površine, v zemljo, od katere smo odvisni,
Kakšen učinek imamo dolgoročno, nihče ne ve. Ta plastika pa je tam, ni razgradljiva in bo dolgo trajala, da se razgradi. Stvar je tudi zelo skrita lahko. Naprimer, mi vsi vemo, da je naših oblačil ali pa tekstilov, tudi ki jih uporabljamo, mnogo narejenih iz plastičnih materialov. Vsi imamo naprimer flise, imamo vso mogočo športno opremo ali pa oblačila športna. To je vse plastika v glavnem. To peremo in mi stalno s pranjem spravljamo v okolje male delce, torej v tem primeru vlakna, plastike. Koliko? Ampak stalno. Ne? Torej, nekje eno študijo sem bral, čeprav to je pravzaprav zelo na začetku, ne, da z vsakim pranjem so namerali, mislim, da 190 delcev, količina je majhna seveda, ne, ampak mi vsi peremo, mi stalno peremo, to gre stalno v naše reke, v naše čistilne naprave tudi, ne vemo, a se to očisti v čistilni napravi ali ne. Tako da tukaj je vprašanj kar nekaj. Ne? Jaz se ne bi omejeval odkole na takele lepe slike, ki te res ganejo srce, ne? Ko živali trpijo, ampak te zadeve so resnične. Ne? In tudi, ko se govori naprimer o tej plastični juhi v tihem oceanu. Tihi ocean je daleč, ne? Kaj imamo mi s tihim oceanom? Ne? Pa smo rekli, dajmo pogledati, kaj pa v Slovenskem morju. Ne? V torej, skupino študentov na Univerze v Novi Gorici smo v zadnjih nekaj semestrih naredili analizo, smo šli dejansko na morje, smo se z mrežo vozili po morju sem pa tja in potem mukotrpno pregledovali tisto, kar smo nabrali. Ampak v vsakem vzorcu nabranem s planktonsko mrežo smo dobili plastične delce, ki pašejo v tisto kategorijo mikroplastike, torej plastični delci, pod velikostjo 5 mm. Vsakem vzorcu. In pa smo naračunali tako po povprečju, sicer ni bilo prav veliko vzorcev, ne, pa kljub temu neko povprečje, smo zračunali, da v Slovenskem morju plava takšnih delcev, plastičnih, pod velikostjo 5 mm, približno 11,4 kg, torej 11,5 kg recimo. Ja, nič, ampak je tudi tu. In tudi pri nas imamo nekaj podobnega, torej. Če grem pa na drugo stran, ne, na tisto šibko točko pri nastanku plastike iz neobnovljivih virov. Zakaj je pravzaprav to problem? Se imamo lepo kroženje, mi črpamo naravno nafto iz zemlje, jo predelamo v plastiko, pa recimo, če smo pridni, pa to uporabimo potem kot gorivo, ta ogljik pretvorimo v CO2, CO2 spet lahko odkroži nazaj skozi vegetacijo v biomaso in ni problem. Ne? Mi imamo tukaj lepo zaključen krogotok. Ne? To je lep krogotok, ki pa žal ne deluje. Ne deluje pa zaradi tega, ker je časovno neusklajen. Mi na eni strani smo silno hitri, imamo velike potrebe, želje, pa tudi čudovito tehnologijo, da zelo hitro izkoriščamo nafto in prijemo recimo do ogljikovega dioksida, ali pa celo biomase, recimo temu. Ne? Edino pol nazaj do nafte, za tisto nam zmanjka časa, tako rekoč. Ne? Tam potrebujemo geološka obdobja, ostalo pa delamo v svojih človeških obdobjih. In se ta krog enostavno ne ujame. In končno, ko pogledamo, kaj počnemo, mi pretvarjamo fosilni ogljik v CO2. Ne? In to je točno problem naše tople grede. To je en vidik, to je seveda okoljski vidik, lahko rečete zelo teoretičen, ne, ampak seveda vsak predstavnik iz kakšnega podjetja mi bo rekel, poslušajte, se to je zelo lepo, ne, se mi moramo kaj zaslužiti, pa to more ekonomski učinek imeti, pa to more ekonomski smisel imeti. Ekonomski smisel pravzaprav, zakaj se sprašujemo o tem viru, pa je nakazan tu spodaj. Tukaj je prikazana cena nafte, čekajte, da jaz dobim miško, evo, cena nafte, mislim, da so tukaj nekako preračunani neka revalorizirana vrednost dolarja verjetno, tukaj je pa, če se nastavno, koliko dolarjev stane sodček nafte. Mi smo zdaj okoli 100 dolarjev, ne vem, a smo malo pod, mislim, da smo par dolarjev pod 100 dolarji, ne, mi smo torej tukaj, ne,
Kot vidite, skozi večino zgodovine je bila nafta poceni, morda je bila relativno draga na začetku, ko so jo odkrili, ko se je začela izkoriščati, ko ni bilo dovolj virov, ko smo stvar optimirali, je bila silno poceni, potem smo imeli en skok, to je naftna kriza iz 70-ih let, zdaj smo pa tukaj le noter. In to seveda predstavlja veliko tveganje. Zato, ker cena nafte se direktno odraža na ceni plastičnih materialov. In zato tudi seveda se razmišlja, da je uporaba neobnovljivega vira ne samo iz okoljskega, ampak tudi iz ekonomskega vidika pravzaprav vprašljiva za neko prihodnost. Zato, ker zelo redko katera napoved cene nafte predvideva, da se bo cena znižala. V glavnem gre vedno navzgor in tudi to, kar smo doživeli do sedaj, je nekaj podobnega. Če govorimo o obnovljivih virih, seveda, kaj imamo na razpolago? Trenutno se uporablja tako imenovana prva generacija obnovljivih virov, ki posega direktno v vire prehrane in krme. Govorimo recimo o škrobu, o sladkorjih, o oljih v glavnem. Tako da je popolnoma jasno, da je to zelo kratkoročna rešitev. Pri trenutnih količinah proizvedene plastike ali pa materialov iz tega vira je to še obvladljivo, ne vpliva bistveno na ceno in razpoložljivost hrane in krme. Seveda pa, če imamo želje, da bi se to razvijalo naprej in predvidevanja, pa ta stvar takoj pade, torej ne vzdrži. Zato se seveda gre na drugo generacijo obnovljivih virov, ki pa so neprehranski in tudi odpadni viri. Tukaj lahko govorimo naprimer o lesu, imamo lesa dovolj v tej državi ali pa vsaj veliko tudi lesnih odpadkov in seveda se tudi en del raziskovalne javnosti s tem ukvarja. Lahko naprimer slama, lahko tudi odpadki. Tretja generacija seveda bi bili mikroorganizmi, lahko v to vključujemo tudi alge, nekaj bomo o algah danes slišali. Tukaj je seveda vprašanje, ali govorimo o genetsko spremenjenih organizmih. Glede tega nimam popolnoma jasnega odgovora, ali da ali ne, imam nekaj skepse, ampak ne bom šel v to. Tisto, kar bi pa poudaril, da ne glede na to, kater vir imamo v mislih, ali je sladkor, ali je les, ali so alge, pravzaprav mi je najbolj všeč odgovor, ne, iz česa je ta plastika. Ta plastika je iz ogljikovega dioksida in vode. To je pravzaprav vir. Zdaj pa, po kateri poti ga mi dobivamo, v kateri obliki, je pa vprašanje. Ampak mislim, da se moramo tega zavedati. Če pogledamo na vprašanje uporabe obnovljivih virov za plastiko, zgodovinskega vidika, seveda lahko ugotovimo, da se vrtimo v nekem takem dolgem časovnem krogu in da počasi prihajamo spet na tisto mesto, kjer smo začeli. Zato, ker plastika je v osnovi bila, ko so jo odkrivali, je bila narejena iz edinih materialov, ki so jih poznali in to so bili obnovljivi viri. To so bile naprimer celuloza, razni proteini, vse mogoče se je poskušalo. Ampak takrat seveda petrokemijska industrija v bistvu še ni bilo ali je bila v nastajanju in teh novih kemikalij in virov, ki jih danes tako dobro poznamo in izkoriščamo, pravzaprav nismo imeli. In zato se smatra, da je recimo en prvih materialov nitroceluloza. Zanimivo je, da so takrat imeli razpis za rešitev velikega problema, kje bi dobil več ali pa material, iz katerega bi lahko naredili krogle za biljard. In zakaj so se s tem ukvarjali? Zato, ker so ugotovili, da je biljard tako popularen, da enostavno slonov, ki bi lahko oklovino dajali, iz katerih se je izdelovalo krogle za biljard, enostavno ni dovolj. Je bilo isto vprašanje nekih omejenih naravnih obnovitvenih sposobnosti, ki so že ugotovili, da jih bodo presegali. Ampak to je bilo spet, koliko je to? Spet 150 let nazaj. Isto vprašanje. Ali presegamo sposobnost narave? Potem imamo naprimer galalit, kazein plus formaldehid in tako naprej. Teh primerov je kar nekaj. Danes se uporablja obnovljive vire iz dveh razlogov. Ali
imamo enostavno dostopen osnovni gradnik, ki ga je bolj enostavno in ceneje dobiti iz naravnega vira, kot pa ga narediti po kemijskih poteh. Ali pa seveda druga točka iz čisto okoljskega razloga, ker se okoljsko, torej to okoljsko vprašanje dobro prodaja. Zdaj, jaz bi šel tukaj skozi nekaj vrst plastike, pa bi potem, ja, pa bi potem povzel kaj pač neke bolj splošne poglede. Zdaj, ena vrsta plastike, ki jo vsi dobro poznamo, predvsem v obliki raznih vrečk, je tako imenovani termoplastični škrob. Tukaj se uporabi škrob, ki je v naravni obliki v kristaliničnih granulah. Te granule treba razpustiti pod vplivom temperature z dodatkom plastifikatorja, da dobimo plastično maso, ki jo je mogoče oblikovati. Zdaj, sam po sebi ta material običajno ni zadosten, ampak mu je potrebno dodati še kakšen boljši material, torej, ki daje boljše mehanske ali pa predelovalne lastnosti. Je pa potem ta mešanica biorazgradljiva. In v glavnem se uporablja te izdelke tudi pri zbiranju organskih odpadkov, to je paroprepustna embalaža in tega materiala se izdeluje kar nekaj na komercialni osnovi. Eden največjih proizvajalcev je pravzaprav v nam bližnji Italiji podjetje Novomont, ki ga imamo tudi kot partnerja pravzaprav v našem projektu. Torej, v tistem primeru smo imeli naravni polimer, ki ga nismo spreminjali kemijsko, ampak smo ga samo pretvorili v drugo obliko. Nismo ga pa spremenili. Tako imamo drug primer. Polimlečna kislina, tudi imenovana polilaktid, PLA je kratica. To je eden najbolj uporabljenih vrst plastike iz obnovljivih virov in je tudi biorazgradljiv material. Pod pogoji industrijskega kompostiranja, seveda ne v domačem kompostiranju, kar pomeni, da mora biti temperatura višja. To je alifatski poliester, kjer pridobimo monomer, to je mlečno kislino, s pomočjo fermentacije, torej z vrenjem, na osnovi nekega sladkorja, škroba ali nekaj takšnega, ne, dobimo monomer. Tega pa potem po popolnoma kemijski poti pretvorimo v ciklični dimer, ki se ga potem z polimerizacijo, z odpiranjem obročev pretvori v polimer. To je odličen material, izdeluje se ga na komercialni osnovi, je biorazgradljiv, kot sem rekel, za industrijsko kompostiranje, torej pri povišani temperaturi in omogoča pravzaprav kar neki variacij, zato ker imamo tudi sterično komponento strukture, tako da lahko s pomočjo sestave pravzaprav vplivamo tudi na predvsem termične lastnosti. Čeprav je to recimo še nekaj v razvoju. To je zelo pogost material, če ga dobite v roko, ne boste vedeli, da je polimlečna kislina, lahko boste mislili, da je enostavno polistiren, ker je takšen, recimo prozoren, ima podobne lastnosti. Torej, v tem primeru smo delali monomer, po neki naravni poti, pol naprej je bila pa čista kemija in čeprav je mlečna kislina naravna, polimlečne kisline v naravi ni. Jo pa lahko mikroorganizmi razgradijo. Ne? Polihidroksialkonoati so tudi zanimiv primer, to pa so naravni alifatski biopoliestri, ki jih proizvajajo bakterije. Bakterije to proizvajajo kot zalogo materiala in energije, za čas, ko tega ne bodo imeli, torej to proizvajajo takrat, ko ne morejo rasti, imajo pa na razpolago veliko ogljika, torej ogljikovi viri so, ne morejo pa rasti. Ne? Torej nimajo dušika recimo in si delajo zalogo za čase, ko bodo lahko rasle. Na isti način, kot rastline proizvajajo škrob in mi proizvajamo recimo glikogen. Na popolnoma isti način, logika je ista. Tukaj imamo kar nekaj variacij, ne? In to glede same strukture, zato ker imamo vedno beta hidroksi kislina kot osnovni gradnik, teh kislin je pa kar nekaj, imamo lahko različne stranske verige. Proizvaja se to za fermentacijo,
trenutno najbolj na osnovi sladkorja, torej sladkor fermentiramo z mikroorganizmi. Mikroorganizmi v sebi naredijo pravzaprav takšne granule, te krogci v mikroorganizmu. Ne, to pravzaprav je naš poliester. Ne. Ko je fermentacija končana, recimo, ko imamo takšno vsebnost polimera, se enostavno mikroorganizme, recimo temu, pobije, se ekstrahira poliester in se ga naprej pripravi za uporabo. Torej, v tem primeru imamo popolnoma naraven poliester, to je pravzaprav edini tak primer. No, ampak nimamo samo takšnih materijal, ta je spet biorazgradljiv bil, seveda, ker je naraven, ga mikroorganizmi znajo razgraditi. Lahko pa delamo tudi popolnoma nerazgradljive zadeve, polimere, kakršne že poznamo. Primer je biopolietilen. Polietilen se zelo uspešno in v velikih količinah izdeluje iz fosilnih verov, lahko ga pa naredimo iz obnovljivega vera. Kako? Z fermentacijo, torej sladkorja v etanol, etanol se potem dehidrira v etilen, potem gremo pa po znanem postopku v polimerizacijo polietilena. Tukaj je seveda vprašanje, ali so tukaj vsi koraki učinkoviti. Trenutno se ta material proizvaja, tudi proizvajal se bo v vedno večjih količinah in zaenkrat se tudi dobro prodaja, čeprav je dražji. Primer, učinkovitost fermentacije, tukaj je vprašanje, ne, ko gremo iz glukoze v etanol, imamo kar znatne izgube. Recimo, kakšna je ogljikova učinkovitost. Drug primer polimera, ki ga dobro poznamo, oziroma plastike, ki jo dobro poznamo, pa gre tudi v smeri obnovljivega. Torej, biopolietilen tereftalat. Trenutno imate na trgu, že ne pri nas, žal ne na našem trgu, izdelek, ki ga uporablja naprimer Coca-Cola, tudi Heinz, kjer je ena od komponent polietilen tereftalata, to je etilen glikol, narejen iz obnovljivega vira. S tem pridejo do 30% biološkega ali pa obnovljivega ogljika. Ampak tukaj se stvar ne zaključi. Stvar gre tudi naprej. Trenutno je v razvoju, ampak že globoko v razvoju, tudi proizvodna tereftalne kisline iz obnovljivega vira. To seveda pomeni, da mi lahko naredimo PET, ki je popolnoma ekvivalenten tistemu, ki ga naredimo iz fosilnega vira in je 100% iz obnovljivega vira. Ja, dobro. To pač delajo relativno velike firme in gredo v smeri aromatov, ki pa so uporabni tudi v drugih vrstah plastike, recimo v polistirenu, v poliamidih, v polikarbonatu, v poliuretanih in tako naprej. In to mislim, da že jasno nakazuje, kam ta zgodba gre naprej. Zdaj, tukaj pri tem bi poudaril edino to, da imamo tukaj resne velike firme, ki so mnogo vložile že v to in močno podpirajo razvoj v to smer. Ni pa, tukaj je samo vprašanje biorazgradljivih polimerov, katerih sem najprej govoril, pa polimerov, ki jih že poznamo. Imamo tudi nove primere, ne, nove polimere. Tukaj bi izpostavil primer na osnovi izosorbida, ki ga proizvajajo v Franciji najbolj. In tukaj zopet imamo fermentacijo, torej iz škroba preko glukoze v sorbitol in izosorbid. Struktura je tukaj spodaj in lepo vidimo dve OH skupini, ki nam takoj nakazuje ta možnost uporabe v polimerih. Kaj iz tega lahko naredijo? Lahko naredijo polikarbonat z tem elementom, ki ima zelo dobre lastnosti. Lahko gredo v smeri poliuretanov. Lahko naredijo nek ekvivalent PETA, kjer imamo diol iz izosorbida, lahko pa tudi seveda druge estre. Zdaj, vsi te materiali seveda niso 100% bioosnovani, zadnji na primer je. Zdaj, ta zadeva spet ni znanstvena fantastika. Ne? To se že dela in v bistvu se to proizvaja v biorafineriji, ki so jo postavili v Franciji. In tukaj seveda gre za nek tak kompleksen, integriran pristop do uporabe biomase, kjer se hkrati proizvaja tako energijo kot kemikalije in materiale. Ne? In mi vidimo, recimo tam gor, ko piše, da
tistim je najbolj zanimivo, ne, da imajo dve surovini, ki jih uporabljajo, ki vodijo do 700 produktov. Ne. To je ideja biorafinerije, popolnoma isti ekvivalent kot običajne naftne rafinerije. In zelo zanimivo je, da v velikih firmah, ki se ukvarjajo potem kot uporabniki teh materialov, vidijo biorafinerije kot ekvivalent naftnim rafinerijam. Katerikoli vir jim bo dejal večje možnosti, cenejše surovine, tistega se bo uporabljalo. Tako da pravzaprav se tukaj vrši ena taka diverzifikacija, ki bo omogočala tistim, ki bodo pač zagrabili to, neko veliko fleksibilnost, da bodo prebrodili tudi spremembe, naprimer v cenah nafte, o katerih sem prej omenil. Zdaj, tukaj variant je še mnogo. Ne? Tukaj je recimo primer na osnovi furfuril alkohola, kakšne variante imamo, v kaj lahko gremo. Zdaj, jaz vse te ne bom šel. Nekaj bi tukaj omenil, kaj je tist element, ki se vedno pojavlja pravzaprav, da govorimo o nekih biosnovanih monomerih, to so lahko novi ali stari monomeri, ne? Torej taki, ki jih že poznamo in uporabljamo. In v tem primeru, ne, je uporaba popolnoma enostavna. Vi naredite recimo nek diol, tako kot etilen glikol, in vi ga lahko enostavno vstavite v proizvodno, ker se ga že uporablja. Sem ver je drug, neč se ne spremeni. In edino, kar vprašajo, je, kakšna je cena, ne, pa če so kapacitete garantirane in zadostne. Ne. In to je tak drop-in pristop, ki enostavno deluje. Potem imamo pa še druge, seveda, tako kot razni dioli, tukaj so našteti produkti, seveda fermentacij in tako naprej. Ne. Matjaž, par minut bom jaz še si dovolj vprosti, ki vem, da si živčen. O celulozi ne bom veliko govoril, ampak na celulozo v bistvu ne smemo pozabiti. Celuloza se uporablja že dalj časa v različnih oblikah, tako kot recimo regenerirana celuloza, viskoza, razni estri, recimo celulozni acetati, pa tako naprej. Ne, torej, na celulozo, prosim, ne pozabiti, čeprav so to znani stari materiali. Jaz mislim, da bo tukaj tudi do napredka še prišlo, da se v celulozo še bolje uporabljalo. Drug način seveda uporabe celuloze pa je tista druga generacija obnovljivih virov, kjer se vzame celulozo, pa se jo ne pretvarja, ampak se jo samo v bistvu depolimerizira v smeri sladkorjev, ki so potem primerni za fermentacijo. Ne? To pa je tist glavni poudarek, čeprav tudi sama celuloza je primerna. Zdaj, tukaj imam en primer, kako so te zadeve med seboj povezane, kako iz obnovljivih virov, ne, z različnih surovin prihajajo po različnih poteh pravzaprav do elementov, ki jim vstopajo potem v običajne petrokemijske poti. In tukaj pravzaprav je ta poudarek, ne, ki nas pripelje do polipropilena, polietilena, peta in tako naprej. Zdaj, seveda, preuranjeno je reči, da zdaj se bo pa spremenilo vse in bodo vsi ti materiali, ki jih poznamo, zato ker jih znamo narediti, iz obnovljivih virov. Temu tako ne bo. Ne? Ampak so pa resna predvidevanja, da bomo prišli do recimo 20% uporabe plastike iz obnovljivih virov in to v nekem doglednem času, v nekaj desetletjih. Jaz ne bom tukaj nekak špekuliral v kolikih. Omenil bi normativni okvir, torej mi imamo popolnoma jasne načine merjanja vsebnosti obnovljivega vira, obnovljivega ogljika. Imamo standarde, imamo certificiranje, imamo potem tudi zelo jasne razpoznavne znake. O tem bo več govorila kolegica Petra Horvat, tako da jaz ne bom. Kam gremo? Zdaj nekaj tega sem že povedal. Ne? Ampak če gledamo, recimo tukaj je na levi vaši, je neko predvidevanje, kakšna bo sestava plastik iz obnovljivih virov. Ne? In imate, naprimer, ta rumeni del, to je PET. Ne? Zeleni spodni PLA, potem je škrob, PHA, tako naprej, ne, recimo zeleni polietilen, celulozni acetat,
Torej, nekaj teh materialov izstopa. Tisto, kar pa seveda izstopa, je pa, da se premaknemo od 2.10 verjetno z tele točke na tisto točko v 2.20. Ne? Takšna je predvidena rast in jaz mislim, da takšne rasti tudi bo prišlo. Še en tak primer imamo na drugi strani, torej na desni, kjer pa je nakazano razmerje med materiali, ki so tukaj so omenjene, torej bioplastike, ne? In je razmerje med bioosnovanimi plastikami, to je zeleni del, in biorazgradljivimi, s tem, da tukaj je pa cilj 2016. Ne? Torej, ta velik stolpec je 2016, tale tukaj je to zadnje, pa 2011. Vidite neko napoved, da se bo razmerje med biosnovanimi in biorazgradljivimi močno spreminjalo v korist biosnovanih. Ne? Tako da to je v bistvu zelo veliko sporočilo. Tukaj imam nekaj razpored, kateri materiali so pravzaprav danes, to je 2.11 je na vaši levi, ne? Kjer je bio 5 ta temni del, s tem, da na oni drugi strani, 2.16, ne, je ravno tako bio 5 ta temno-zeleni del. Zelo velik delež se predveva. Za bio 5. Pa rumene, ja, ne vem, tukaj pa rumene zelen, ja. Torej, bio 5 in biopolietilen, biopolipropilen se smatra, da bodo zelo pomembni. Zdaj v katerih sektorjih, pravzaprav v vseh sektorjih, zanimivo pa je, da kljub temu, da je velika večina znanosti na tem področju nastala v Evropi, se ne predvideva, da bo Evropa imela to proizvodnjo pri sebi. Vsaj ne v velikem obsegu. To pa je neko vprašanje, ki nas čaka. Zdaj, kakšne so prednosti bioplastike? Da imamo nižji CO2 odtis, lahko se približujemo temu, da bi bili CO2 bolj neutralni in seveda pri izginotju. Tako da postane plastika del naravnega kroženja snovi. Jaz rad rečem, tako kot list, ki zraste na drevesu, opravi svojo funkcijo, pade na zemljo, se razkroji, povrne v zemljo in lahko krog nadaljuje. Mi se pravzaprav z umetnim materialom plastiko približamo točno temu idealu. Zdaj pa vprašanje biorazgradljive versus bioobnovljive. Kako bi se glede tega opredelili lahko? Jaz sem veliko o tem razmišljal. Ne? In vprašanje pravzaprav, ali bi ti izdelki, ki jih danes proizvajalci ponujajo iz biorazgradljivih materialov, res lahko zašli v kompostiranje? Ne? Ker toliko pa že poznam ravnanje za odpadki pa sistem, ne, da če bi kateregakoli teh izdelkov našli med organskimi, biološkimi odpadki, da bi ga izuzeli. Ne, to ne more pravzaprav praktično iti v to smer. In torej izgubimo ključni smisel uporabe biorazgradljive plastike. Ne, in seveda mi moramo uporabljati biorazgradljivo plastiko tam, kjer je funkcionalno pomembno, da imamo to biorazgradljivost. Če imamo vrečko za biološke odpadke, vsekakor. Če imamo stol za športni avto, oziroma sedež, vprašanje, ne? Ali pa miško. Ne? Medtem, ko bioosnovana plastika nam pri učinkoviti proizvodnji vedno prinaša prednost glede recimo CO2 odtisa. Ne? Zadnje vprašanje, ki ga imam, pa je seveda, zakaj se bioosnovano plastiko uporablja? Jaz sem veliko pregledoval, ali obstaja kaj kakšna zahteva, da se jo uporablja, da se jo bo uporabljala. Ne. Edin program, ki sem ga našel, pravzaprav, je program Zvezne vlade v Združenih državah, ki pa je ob zadnjih rezih izgubil financiranje, tako da trenutno je na stand-byu licenca, ki so jih dali, in tukaj gre za bioosnovane produkte, ne. Tisto je delovalo, zdaj so pa zaključili sistem in čaka. Ne? Torej, nimamo zahteve, nimamo predpisa, ni nekih subvencij. Materiale se uporablja. Ampak iz tega, ne, kakšni igralci industrijski vstopajo in močno investirajo v to. Jaz resnično verjamem, ampak tukaj pa 100% verjamem, da bo to šlo naprej in se bo razvilo v zahteve, tako recimo do dobaviteljev,
v neka merila, recimo, kaj se lahko imamo dejati na osnovi ogličnega vtisa ali nekaj takšnega. Jaz sem prepričan, da bo šlo v to smer, čeprav ta hip ni nobene zahteve, ni nobenega ekonomskega ukrepa, da bi šel v to. Pa se ti materiali prodajajo, se jih kupuje torej in se jih razvija. Tako da jaz ne vidim druge poti, kot da se bo to zgodilo in da nas torej bioosnovane plastike čakajo v prihodnosti. S tem bom zaključil, samo opravičujem, da sem daljši, ampak običajno sem. Hvala.